No, tule pa je zdaj poslovilna vožnja Super Juice. Ja, tule je. V svojem slogu bo zaključila kariero v svetovnem pokalu. Tole je njena 399. tekma v svetovnem pokalu. Prvič je nastopila novembra leta 99. Potem pa v 18 letih nastopanja v svetovnem pokalu dosegla 7 zmag, 36-krat bila na odru za zmagovalke. Smučarka predvsem za velika tekmovanja, olimpijska prvakinja v veleslalomu leta 2006. Na olimpijskih igrah ima še 2 srebrni in eno bronasto medaljo in je najuspešnejša ameriška alpska smučarka v zgodovini olimpijskih iger. 5 medalj ima tudi svetovnih prvenstev, predvsem pa je vedno znala poskrbeti za dobro vzdušje, za smeh in zabavo in temu je ostala zvesta tudi v svoji poslovilni vožnji. Super Jules je njen vzdevek in v kostumu superjunakinje se Giulia Mancuso tudi poslavlja od svetovnega pokala. Pred 2 letoma in pol je šla na operacijo kolka, ogromno težav je imela s tem, potem se lani ni uspela vrniti. V letošnji sezoni je tudi nekajkrat poskušala, ampak preprosto ni šlo. Tako da se Giulia Mancuso torej poslavlja od tekem na najvišji ravni. Prepričan sem, da jo bomo malce pogrešali, predvsem njeno hudomušnost, predvsem njen nasmeh, predvsem njeno zabavnost. Ob tem, ko Mancusova smuča proti cilju, pa lahko povem, da se je v teh dneh za slovo od športa odločila še ena vrhunska tekmovalka, Marija Pietile Holmner. Tudi ona ima medalje svetovnih prvenstev, zmage v svetovnem pokalu, se bo pa morala posloviti brez olimpijskega odličja. Ona se poslavlja zaradi kroničnih težav s hrbtom, tudi ona se je poskušala vrniti v letošnji sezoni, tudi njej ni uspelo in pravzaprav se v istem trenutku poslavljata 2 veliki smučarki, Marija Pietile Holmner in pa Giulia Mancuso, ki je takole odpeljala svojo zadnjo tekmo v svetovnem pokalu. Tule so zdaj njene kolegice iz ameriške reprezentance, izredno uspešne na današnji tekmi, 2. Lindsey Vonn, 3. Mikaela Šifrin, 7. Jacqueline Wiles, 11. Alice McInnis. Torej, ameriška reprezentanca, ekipno najuspešnejša, ampak na vrhu današnje tekme pa bo Italijanka.